Si Mariborčan? Ja, kako to jemneš? Kaj je Maribor? Živiš v mestu, plačuješ komunalne storitve v Mariboru. Okay. Zdaj me zanima, če si seznanjen z namero mestne občine Maribor, da želi podražiti komunalne storitve. Sem, seveda sem. In če jutri gre to skos na mestnem svetu, kaj komentiraš? Ja, bo šlo, kaj plačavali bomo, pa... Ja, jaz upam, da ne bo se ponovila Italija, da bomo smeli smeti po cestah. Pa veš bistvo, odkot vzrok, zakaj točno zdaj, da se komunalne storitve podražijo? Je to mogoče povezano s kakimi mariborskimi pufi? Si ne, seznanjen? Ne, mislim, da je ta razlog tiči že leta in leta nazaj, ker se stvari lahko porihtele, pa se niso. Zdaj pa plačujemo ceno. Kdo je kriv? Ha, kdo je kriv? Tisti, ki je odločal. Da je tako vse drago, ne pa še to, ne? In tako so dragi. Se vam to zdi nujno potrebno? Ja, to oni vedno, njima je vedno denar, primanjkuje denar. Ja, to vemo, ki drugo. In kaj si mislite? Pre drago. Pre drago. Kaj bi sporočili županu? Se on nič ne kriv, krivi so drugi, politiki so krivi, ne, on nič ne more najti. A on ni politik? Ja, vse je, samo on ne more nič, če pa Ljubljana, to vse vlada. Za Maribor, pa on se, za Mariboru bodo ja, komunalne storitve. Ja, pa rabimo, sledi, pa to, če zagledamo dejansko, jaz pa rabim moče na mesec, tam z eno vrečko pa plačam 5 evrov, pa je treba malo predago za ono. In vi mislite, da Kangler nima nič s tem? Ja, to so še drugi polje, oni samo, kaj bi kaj zdaj rekla, no, kot, vse je tam, imam nekaj, imam besedo da poveda, ne, samo, je pa šanje. Oni spodje te odločajo, on ne more nič reči, ta pa tak. Zdaj, če bo, če ne, ne. Ja, vse je to nič novega. Pa kaj si mislite o tem? Zelo negativno mnenje ima, da. Ker zelo malo nudijo to, kaj daje, kaj kasirajo. Pa vete vi, odkot izvira ta vzrok, zakaj zdaj se vam, mislim, ste slišali za to, da je mariborska občina precej zapufana? Sem slišal, ja. Kaj mislite, kdo je kriv? Kdo je kriv? Slab gospodar. Draže, to pa res ne vem. Ne vem. Pa kaj si mislite, o tem jutri bo menda sklenjeno, da grejo gor ali pa da ne grejo gor? Kaj bi sporočili v primeru podražitve? Najboljše gorci gre. Nekaj se znanjam v zvezi z tem, ampak ne strinjam se s tem. Kaj mislite, kdo je kriv za to? Ja, politika, kdo pa drugi. Če se ne morejo dogovoriti za glede tega odlagališča in tako naprej. Če vozijo v Lenart pa v Novo mesto, pa ne vem kaj vse. Ne? Kaj mislite, so krivi tu kaki mariborski pufi za to namero? Ja, to pa, tega pa ne poznam toliko. Kaj se tiče pufov mariborskih, kot vi pravite. Vem, da boš plačevala komunalne storitve dražje, da bi se naj parkirnina v mesto podražila. Ovdje nema tako to, me niti ne damotilo, imamo novi, hvala Boge, vse ostalo pa stroški itak ide u gor, tako plače ali pa ide, kad ti pa preostane? Pa kaj to mladina, nič se ne bunite, nič ne bo štrajka. Ja, 80 su mimo, nažalost, zdaj se še folk samo uči, uči, učiti se in še enkrat učiti se. Katastrofa, nič več ni tako, kot je bilo.